N-ai de denar. V končno cono, ki se nahaja na drugi strani telovadnice, razporedimo klobučke. Pod nekaj klobučkov skrijemo kovance. Otroke razdelimo v več ekip. Razporedimo jih za njim določeno črto. Na učiteljev znak en član vsake ekipe steče v končno cono, kjer skuša najti kovance. Pri vsakem iskanju lahko pogleda samo pod en klobuček. Po zaključenem iskanju steče do svoje ekipe in iskanje začne naslednji otrok. Rezultat predstavlja število najdenih kovancev. Zmaga ekipa z največ denarja.